Lepo pozdravljeni! Danes v celoti video namenjam dlakam, dlakam pred poletjem. Rekli ste mi, pisali ste mi, ne vam iskreno povem izkušnjo s to mojo lučko, Philips Lumea, ki jo imam na testu. In sem rekla, naredim en krajši video, kjer odgovorim na vprašanja in povem mojo izkušnjo, kaj se res meni zdi iskreno. Sem jaz naredila 3 tretmaje. Moram še priti do konca tretmajev, tako da nisem še dokončala. Že po prvem in drugem tretmaju je vidna razlika. Dejansko dlake ni, da zdaj po prvem tretmaju zginejo, ampak so tanjše, res so tanjše. Bolj počasi rastejo in niso tako goste. Tako da res je že videti, je videti takoj razliko. Moraš pa priti do konca, da narediš tisti efekt, da dlak ni tako. Malo vas je medlo, zakaj sem se pred prvim tretmajem pobrila. Treba se pobriti, ker ta lučka deluje na korenino dlake. Se pravi, tudi če odstranjuje, pač deluje na korenino, zato se treba pobriti. Za vse, da ti je vse jasno, si naložiš v bistvu to aplikacijo, ki te vodi skozi postope, kaj moraš narediti in te opominja, kdaj moraš ta tretma spet ponoviti. Dejansko ful hitro narediš. Jaz za spodnji del noh uporabim, ne vem, 5 minut za en tretma, tako da je res enostavno hitro. So pa zdravim tudi nastavki za različne dele telesa, za brčice, za bikini, za pazduho, tako da si potem menjaš in narediš lahko dejansko celo telo. Ja. Lahko uporabljaš lučko pred poletjem. Važno je, da 48 ur pred uporabo se ne izpostavljaš soncu in potem po uporabi ne greš direktno na plažo, ampak vsaj počakaš en dan in se seveda namažeš s kremo s faktorjem. V vsakem primeru zdaj se treba mazati kremo proti soncu, mislim proti soncu. Se razumemo, mašte se. A ja, še to ne smem pozabiti povedati, da stvar ne boli. Malo pod pazduhu čutiš, tako da te malo tako zaskeli, ma ne, res ne boli neč. Na nohah sploh ne čutiš. Totalno ne boleče. In jaz priporočam to nekomu, ki dejansko si želi uno brezskrbno poletje, da ti ni treba razmišljati, kdaj se boš pobril, kdaj se boš depiliral, ojej, zdaj se nisem, zdaj moram hitro. V glavnem, da narediš to, narediš teh par 6 tretmajev, koliko rabiš in lepo si brezskrben, celo poletje ne razmišljaš o dlak. Tako da ja, če imate še kakšno vprašanje, mi ga lahko pošljete na Instagram ali pa na Facebook in bom probala vam odgovoriti, če bom seveda imela odgovor, če bom znala vam povedati. Se vidimo in lepo se imejte in pritisnite velik like. Čau, čau!